Živijo, Anže, tukaj. Zaupajte mi, kateri del telesa bi najraje izoblikovali. Roke, noge, trebuh ali kaj drugega. Mi se bomo danes lotili kar vseh predelov, zato se oblecite v športno opremo in skupaj se lotimo dela. Saj veste, kako pravim. Skupaj zmoremo vse. Kolikor je gibljivost omejena, lahko pri dotiku stopal za lažjo izvedbo nekoliko pokrčimo kolena. Kolikor je vaja prezahtevna, lahko sklece le nakažete ali jih izpustite. Vaja je priprava za prave vojaške poskoke. Poskušamo jo izvesti povezano in čim bolj ekonomično. Ko prehajamo iz opore na rokah v naskok, postavimo stopala v širini ramen in si tako olajšamo prehod v počep. Kombinacija treh izpadnih korakov v tri smeri, ki močno aktivirajo vse mišice v nogah, vključno z zadnico. Če imate težave z ravnotežjem pri korakih naprej in nazaj, stopite nekoliko v stran. Pri vaji je najpomembnejše, da ohranjamo čvrst položaj v trupu. Nikakor ne smemo popustiti v ledvenem delu. Vajo si lahko olajšamo tako, da le zadržujemo položaj brez aktivnega pritega žoge. Tekom vaje ohranjamo ritem kombinacija poskokov iz gležnja in globokega počepa, pri tem pa nam naravno gibanje rok olajša izvedbo. Pri počepu kolena potisnemo navzven. Kolikor potrebujemo počitek, lahko počep tudi nekoliko zadržimo. All time, all time.
vaja zahteva nekaj več moči v ramenskem obroču. Lahko si jo olajšamo tako, da sklece le nakažemo ali pa popolnoma izpustimo. Sočasno s korakom nazaj dvignemo žogo nad glavo, kolikor nam to gibljivost v ramenskem obroču dopušča. Čutili bomo aktivacijo mišic v hrbtu in ramenskem obroču. Del teže prenesite na roke, te so lahko tudi iztegnjene v komolcu. Kolena pritegnemo na prsni koš. Za lažjo izvedbo lahko pete ob vsakem iztegu nog za trenutek odložimo na tla. Mišice trupa naj bodo močno aktivirane, pri tem pa moramo paziti, da nam ne popusti ledveni del. Vkolikor imate dovolj moči, lahko komolce potiskate v smeri naprej nazaj in tako vajo še dodatno obremenite. Vajo poskusimo izvesti v povezanem ritmu. Roke služijo ohranjanju ravnotežja in dinamiki, zato naj bodo v nam naravnem položaju. Vkolikor so poskoki prezahtevni, jih nadomestimo s počepi.
Za ohranjanje položaja moramo stisniti trup in zadnjico. Glava je v podaljšku trupa s pogledom usmerjenim naprej. Vajo lahko izvajamo dinamično, torej z dvigovanjem in spuščanjem bokov, ali pa položaj samo statično zadržujemo. To je vaja za zadnji del stegna, zadnico in spodnji del hrbta. Z zgornjim delom hrbta in rameni se naslonimo na žogo, ki nam služi za oporo in naj bo tekom vaje pri miru. Gibanje se dogaja v kolčnem sklepu, trup pa naj bo zaklenjen. Pri upogibu trupa naj se spodnji rebrni lok čim bolj približa medenici ali po domače trup naj se čim bolj upogne. Žoga naj bo stabilna in naj se ne premika naprej nazaj. Zavestno stisnite trebušne mišice. Dinamična vaja, kjer je potrebno tudi nekaj koordinacije. Začnite počasi, ko pa boste ujeli ritem, bo enostavno in zabavno. Dinamični počepi so zadnja vaja v tem setu, zato se potrudimo in stisnemo do konca kljub temu, da smo že nekoliko načeti. Počep naj bo globok, kolena potisnemo navzven v smeri stopal.
Tole je bil pa trening in pol. Upam, da ste vsi s tole vadbo razmigali svoje telesa. Ste vedeli, da nas kmalu čaka nova vadba? Subscribejte se na naš YouTube kanal, da je ne zamudite. Se vidimo!